Že od malih nog vem, da sem skakala okoli konju, ful sem jih imela rada. To delo me ful veseli, je pač nekaj posebnega. Tista prvi stik z žrebički. Razigrani so vsako jutro, ko prideš, imaš nekako kot otroci. No. Se začnejo igrati, treba je tudi začeti zgodi socializacijo, da se navadijo dotika človeka. Tu se pol vodi v nadaljne treninge, da potem lahko jahači z njimi delajo in pristopijo do njih in da se jih potem izšola do ta najvišjega nivoja. Potkujemo konje v glavnem tijeku delajo ali pa s določenimi problemi. Se kopito poreže, ker je roževine preraslo in glavno govani so konje, ki so v treninge in vozne konje. Pri žebetami začnemo pri enem mesece in vsake 14 dni do 3 tedne se opravi korekcijo, pregled, bilo kaj je potrebno, tako da se noga pravilno razvija, tudi da so koti taki, ko morajo biti. Vsak konj je, bi rekel, zgodba zase. Vsak drugače hode, stoji, tako da ni eno lično delo. Včasih je težko, ma je prilepo. Delo kolejarja praktično poteka že stoletja enako. Znanje prenašamo iz starejših na mlajše, kar pomeni, da se praktično celotno svojo kariero učimo in izobražujemo. Evo, fantje, tukaj bomo popravili ta zid, ko so živali, ko so šle čez zid, se je verjetno porušilo, tako da moramo to zrihtati le. Dajmo še to razkopiti, kar razkopi dol, da bomo odtav začeli s temelja. Košnja, čiščenje, urejenje pašnikov ter mnogo drugega dela
se v kobilarni izvaja že 400 let. Tako da ohranjamo optimalne pogoje za rejo konj. S tem se je tudi izoblikovala izjemna kulturna krajina, ki je bistven pomen za Lipico. Kobilarna Lipica polaga posebno pozornost tudi na zdravstveno varstvo konjev. Je zaprta enota, kjer vstop tujim konjem ni dovoljen, razen v času turnirjev. Zelo pomembno je pri delu veterinarja, da gre za sodelovanje stroke, tudi stroke in veterine skupaj, predvsem delavcev, konjarjev in jahačev, da dovolj zgodaj opozorijo na probleme. In to je zelo pomembno zaradi tega, ker se potem lahko začne dosti prej terapirati in vpliva to tudi na uspeh terapije. Vodenje rodovniške dokumentacije, predvsem poimenovanje, poteka še vedno na isti način, kot je to že 400 let. Ko mi vnašamo v ta sistem, podatki ostanejo v sistemu za večno. A ne? In tudi potrdila o poreklu, pedigreji morajo biti natančni, ker mi vsako žrebe tudi pregledamo z krvni vzorec se odzame in z genskimi preverjanjem potrdimo starševstvo. To je 400 in več let je isti postopek poimenovanja lipicancev. Še malo podrševati okvir, se še bolj iztegne z vratom naprej. In isto v galop. Sedeči kas in počakaš par korakov, da lepo zagalopiramo. Daš čas mladem konju, da zagalopira. Sedeči kas, zdaj ritem, izkozi ritem, v galop. Delo s konji je vsakdanje, od človeka oziroma tistega, ko dela s konji, zahteva zelo veliko ljubezni in potrpežljivosti in tudi same zbranosti. Pomembno pri delu je, da si med s kolegi izmenjujemo izkušnje, občutke, pa to je predvsem pomembno, da nam izkušnje predajajo starejši jahači, mi pa njim dajemo povratno informacijo, kakve imamo same občutke na konju. Začetno delo pri konju z mladim konjem je pomembno, da z njim zgradimo nek odnos, pozitiven odnos, da mu zbudimo zaupanje, kar nam predvsem na daljnem treningu olajša delo. In zato je to tako važno, da cel sistem treninga, da ga pravilno vodiš. Ko to traje, recimo dve leti, traje razvoj konja, muskulature, tega zaupanja, gibljivosti, odrivne moči. In po dveh letih, če si tu lepo naredil, se z enim zaupanjem, z eno mehkobo in da je konj zadostnega temperamenta in vidva jahači in konj, da gre sta v eni harmoniji, potem v naslednjem letu nauči komplet repertuar resurnega jahanja. In potem postane samo še piljenje. In na razvoj tega dresurnega jahanja, ali pa tudi jahanja, tudi skakalnega jahanja, se ne razvije v plus s tem, da ti stopnjuješ pomoči, ampak da se umikaš. Ti na kraju moraš biti kuvata, ne smeš nič motiti, moraš biti veš čas v eno pjeso.
Tako tajda, odlično. Ali pošpilaš. Tako, mečkaj krajše vaje, da grejo tajda roke naprej, telo ostane nazaj, sediva v sedlu. Hana, noge stanejo pod tvojo težo, na konu. Biček dvakrat v ritmu, nežno, pak, pak. Dvakrat v ritmu, tak, tak. Tako, pohvali, da je šlo lepo mi. Tako. Konji so na naši kmetiji Anhar prisotni že vrsto generacij kot delovni konji. Očeta Joža pa je očaral lipicanc z betalko pred več kot 35 leti in mu je tako lipicanc prirasel k srcu. S tem se je tudi začela zasebna reja doma. Tako v kobilarni kot pri privat rejcih lahko pride do epidemij, bolezni, vojne, karkoli podobnega, kar bi lahko grozil obstoj pasmi. Prednost genskega materiala je tudi ena od prednosti zasebne reje, ki v takih izrednih razmerah lahko rešujejo obstoj lipicanca, kakor se je to v zgodovini že zgodil. Zasebni rejci veliko prispevamo pri prenosu znanja na ljudi, ki se s konji ukvarjajo le rekreativno ali pa tudi profesionalno. Tako kot je oče Jože prenesel znanje in izkušnje na nas, vse tri sinove, upam, da bomo tudi mi znali to prenesti naprej na nasleden rod in da se znanje in tradicija ohranita. Potem pa je zelo zelo.